Živijo, Peter z vami in kanal v naravo. Danes gremo pa na enega najlepših družinskih izletov. Zaenkrat je plan tak, da skočimo do Velikega Krnskega jezera. Itek se bomo prej pogledali tudi Dupeljsko jezero, pa sprehodili se bomo mimo koče pri Krnskih jezerih, ampak žal je, kakor vem, trenutno zaprta. Pa mogoče skočimo še do nekdanje vojašnice, italijanske vojašnice iz časa Rapalske meje, tam pod, ne vem, ko se že reče. Ampak kaj, proti Bogatinskemu sedlu, pa mogoče še nekakšen vrh skočim. Tako da bomo še videli, malo sem pustil še presenetiti. So pa z mano sta starša, pa sestra, tako da gremo. Tukaj gor pele kar ta prava cesta. Ne vem čisto točno, ampak med vojno je bila tukaj Avstro-Ogrska stran, tako da je po mojem Avstro-Ogrska vojska tukaj naredila mulatjero gor. Ampak po vojni, tako kot sem rekel, je pa gor Italija naredila eno oren kasarno, tako da so po mojem tole še malo razširili pa uporabljali za oskrbovanje kasarne. Tukaj se široke mulatjere preselimo na malo ožjo. A so reševali kakšnega, kaj sem pa? Zdaj lahko v zadju tako malo sončka vidite v krošnjah. Drugače je ta pot zelo prijazna za pohodnike, ki ne štartate prav zgodaj. Mi smo danes od spodaj smo štartali 20 do 9. Od doma nekaj čez 6, tako da dobre 2 urice vožnje do sem. To sem hotel reči. Senčna stran, oziroma to je bolj zahodna stran in sonce pride čez malo kasneje. Da je malo dlje držala. Se pa kar precejkrat sprašujem, kako bi bilo tlele tam enega 46 hoditi. So bile te vse mulatjere še čist lepe, ker tukaj gor tista vojašnica, ko sem rekel, baje so jo do 43. leta so jo lepo oskrbovali. Pa je Italija kapitulirala in so se umaknili.
In potem, ne vem, Jugoslavija in verjetno in pol tudi Slovenija, sigurno, sem slišal s parih virov, načrtno niso skrbeli za te nekdanje italijanske vojaške objekte, no, da so propadali. Če imate radi med vzponom ali pavzic, pri prvem stebru tovorne žičnice, imate klopco, pa se lahko malo spočijete. Imamo pa tukaj že skoraj na 1200 metrih, gor je pa okoli 1500, oziroma malo manj. Štarta smo pa za okoli 700. Pogled proti Kaninskemu pogorju, ta visok, tukaj tu je rombon, desno v oblakih je Rebica, pa naprej pa ne vem točno, kjer so, no, ampak tisti visoki hudi Vršič pa ti vrhovi. Po Bžičencu se začnejo pa noter umikati proti jezerom. Tole pa zgornja postaja Žičence, tole pa ne vem, kva je točno. Nisem čisto 100%, ampak po mojem tole ostank italijanske Žičence, ali pa mogoče še avstro-ogrske. Sem le gor. Tukaj je bilo vse prepleteno s temi vojaškimi potmi in tudi kar nekih je opuščenih. Tule se ena taka leva odcep. Poglejmo, kako je bila kaj v zadnjem času visoka snežna odeja. Aprila 2018 je tam čisto gor. 3,40 m. 2021 je tle. To je pa tudi najnovejše, kar je 2021. Tle se pa pol pot poravna, oziroma začne spuščati proti koči. Je pa tukaj v bistvu je cesta, tukaj imajo koča pri Krnskih jezerih ima en tak traktorček, ki hodi do Žičence po robo. Levo se odcep pot za Veliko babo, mi pa še 15 minut imamo do koče. Tamle se vidi že koča, tukaj naprej gre tovorna pot, mi gremo pa po peš poti. Ko sem prišel jaz z Velike babe, sem tukaj prišel dol. V dvodnevni turi bom dal tudi desno gor, oziroma 3-dnevna tura. Zdaj pa ene 100 metrov pred kočo se zavije pa levo za Dupelsko jezero. Tudi oslička imajo za družbo. Je pa jezero zdaj prav grdo. Vedno, ko sem bil tle, je bilo fantastično lepo, zdaj pa polno alg. Pozimi sem pa tukaj dol prišel iz Velike babe. Dal tudi tisti video desno. Še en pogled na Dupelsko jezero. Je pa sigurno je tole svinarija zaradi krav, zaradi fekalij. Ker drugače te alge ne bi bilo vod. Smo šli nazaj do razpotja, pa proti koči. Ne bomo pa videli, če je odprta. Pa že je vse odprt. Vem pa, da bo 14 dni nazaj zaprt. Tukaj gor je zimski vhod v bivak. Tukaj pa jesenski vhod, ali pa spomladanski, oziroma jesenski. Čez poletje je pa zaprt bivak, tukaj je koča odprta. Evo, tole je tak traktorček. Tukaj imate pa WC, pa voda se da natankati. Tukaj se nam bo priključi ta tovorna pot, ki smo jo mi krajšali. Do Krnskega jezera imamo pa še 15 minut.
Če ste ljubitelji mlečnih izdelkov, obvezna postaja. Kaj je lupek? Tukaj levo se je od cep pot proti domu na Komni, 2 urice 20 je markiran. Mogoče bomo pa pol, tako kot sem rekel, šli za nazaj, grede še gor do Vojašnice pogledati nekdanje. Ampak bomo videli, če se nam bo dalo. Dobrodošli na Krnskem jezeru. Gor je pa Krna, ne? Evo ga, tole pa selfie z jezera. Rečemo, da je z vrha. Zdajle bomo malo, jaz bom verjetno na Šmohor skočil, ostali pa do nekdanje Vojašnice, pa se pa mogoče tam dobimo. Na Lepočah, mislim, da so Lepoče tam. Juhu! Še en pogled proti Veliki Babi. Drugače pa je Krnsko jezero največje slovensko visokogorsko jezero. Če niste vedeli. Mislim, da je dolgo okoli 250 metrov, široko pa da je nekaj manj kot 100 metrov. Bi mogel spet malo pogledati, sem že pozabil te podatke. V glavnem tlele ob koncu jezera pa mi nekam levo gor. Evo ga, Čopar. Na telem platoju markirana pot, kjela je desno proti Krno zavije. Mi pa tlele nekam treba potko najdeti. Saj tole je mogla biti včasih mulatjera. Da tole verjetno ne bo prav težko slediti. Prvi ostanki Soške fronte pa tole Orang, težko. Kar lep pogled, a? Pot je pa takole. Kje je tudi malo lepšno, kje pa tudi malo slabš. Saj verjetno bo gor naprej še kje lepš, ampak že to zdaj se splača posneti. Jezero, pa Lemeš. Tamle se še en kos Krna vidi. Tukaj pa spet ena taka pravlična dolinca. To desno gor mora biti pa peski. Tole pogled proti Tolminu. Tolminsko-bohinjski greben v oblakih. Tole je ta zadnji je Bogatin, pa je Bogatinsko sedlo. Ta naravnost je pa Lanževica. Tamle naravnost se še kaverne vidi. Tole so pa Strelski jarki. Naravnost Velika Baba. Dol je jezero, pa streho tako čez vid. Kdo bi si mislil, da bo tlele na vrh še enega srečal.
Evo ga, dobrodošli na malem Šmohorju ali Šmohorju, ne vem kako se naglasi. Sem pa zdaj tle gor enega fanta srečal iz Dolenjske, sem malo poklepetala, evo, tukaj se še lepši, ko je dober, noro je. Tukaj čez je Bohinj, ne, tole Bogatinsko sedlo, takole Triglav v oblakih, pole takole je dolina Triglavskih jezer, pa tole tamle, pa kakšen Stenar bi mogel biti, ja, ali pa Razor. Pa imamo tamle, ja ne, Razor je tukajle, ja, tisti Stenar, pa imamo tamle je Prisojnik, pa sta pa tukajle Jalovec, Mangart v oblakih. Kaj je noro je. Tole mora biti Bavški Grintovec, po mojem, tole zadnje pa Loška stena. Ena bolj divjih zadev, ko sem jih kdajkoli delal. Bom dal desno gor ta video. Kaj je dober je. Evo ga Krn. Pa dolina za Peski. Ne, dolina za Peski. Peski, vrh Peski. Pa še proti Tolminu. No, tudi tlele na vrh je razkopano, ne. Drugače tukaj so imeli Italijani, tukaj je Avstro-Ogrska položaje. Krn je bil, so ga tudi Italijani še zasedali, pa naprej je bilo od Avstro-Ogrske. Tam greben Krnčice je bil tudi italijanski, tukaj gor Lemeš, pa to je bilo pa spet Avstro-Ogrska. Tako da tukaj je bilo kar pestro. Malo sem se spustil po razgled za jezero, se je prav splačal. Zdaj pa naprej je pa plan, tukaj zadaj so te vojašnice iz časa Rapalske meje in zdaj kaj naj bi ena mulatera tudi peljala. Ne bom pa videl, če bom to našel, pa če bom šel kaj. Drugače pa sem gor pa tudi markirana pot pripeljena. Nekaj treba tudi pomalcati, ne. Ja, evo ga, še selfie z vrha, pa pičimo. Plan je tamle dol do vojašnice. Evo, čist na vrh Šmohorja ali Šmohorja, kaverna. Pa tamle naprej še eno vidim. Markirana pot, malo tukajle levo zavije. Prišli smo z te strani, gremo pa tudi v to smer. Ja, reč kaj dosti, malo so imeli, malo da so se skrili po mojem. Glede na to, da je tukaj kar tak lep teren, sem se odločil, da bom kar prečil, pa kele gor na unle vrh. Tam pa se mi zdi, da je spet mulatera, pa naprej pol dol, če pa ni, sem pa že znašel. Zdaj ne vem čisto točno, je naključje, da v vseh luknjah je nek ostank iz prve vojne noter, ali pa so te luknje ratale, ke so pač bombe dol priletele oziroma izstrelki. Tole sem si pa prav želel priti pogledat, ampak nisem danes načrtoval. Tukaj dol drugače je spodaj pot od piramide proti prehodcem. In sem tele objekte že videl, nisem mi pa dal gor iti. Tako da, dajmo to malo pogledati zdaj. Takih podobnih objektov je tle kar nekaj, oziroma ostankov objektov. To so vse objekti iz časa
rapalske meje, prav to so pa italijanske mojstrovine. Pa še ta zadnji objekt. Drugače pa tukaj gor, tlele, tukaj je piramida gor, ne vrh piramida, ampak spomenik. Tlele dol, tukaj je pa dolina Tolminke oziroma tudi izvir Tolminke. So imeli kar dober razgled, a? Pa še ta zadnji objekt. Tamle gor je Šmohor, evo kasarne, proti Krnu. Jaz bom pa samo nekam bom šel. Kakšen fantastičen pogled na kakšne skale. Tale travnik tukaj ta prvo, ne, tukaj, to je planina Lašca. Meni verjetno najlepša planina nasploh v Sloveniji. Če bi bile koče, ko so gor, da bi imele skodle, tako kot imajo na Gorenjskem, bi bila pa z lahkoto najlepša. No, tukaj pod njo dol je pa izvir Tolminke. Tamle čez vidimo eno lovsko kočo in tukaj gre okoli pa kaj na ono sedlo. Nad sedlom gor je Tolminski Migovc. Gre slovenska planinska pot. Tukaj pa zdaj tle okoli mene murk, pa tudi ostalih cvetlic. Toliko murk pa še nisem videl na kupu. Prav noro je. Pa te črne ne bi bile še redkejše kot rdeče. Zdaj sem malo med borovce zataval, tako da sem verjetno kar na markirano pot spustil. Pa naprej. Našel markirano pot. Kot sem rekel, smo na slovenski planinski poti, oziroma slovenski transverzali. Pa tale del poti, tukaj do prehodcev, je pa res, bom še ene par posnetkov naredil, ker je tlele fantastično je. Teli dolin sem pa pol vračal proti koči pri Krnskih jezerih. Lahko bi tudi tlele že takoj dol zavil, pa bližnjica do te doline, ampak sem rekel, gremo še eno vojašnico pogledati. Še eno razpotje. Nazaj je zakrano, ne. Dol je planina Polog in izvir Tolminke, Tolmin. Mi pa levo. Še ene zgradbe. Tukaj drugače iz Tolminke gor imam pa plan priti v roku 14 dni, planiram ene dvodnevno turo, samo malo se mora vreme zrihtati. Samo tukaj od zadnjega razpotja naprej je pa to ena druga zgodba. Tukaj je pa celo pokošen, tako da tisto, kar tlele ureja, je vsa čast. Po mojem, da Tolminci tole pa proti planini Razor, nisem pa 100%. Evo še enkrat dolina Tolminke, tukaj gor je Čadrk, pa tale plas nasproti Javorce, tukaj čist dol je pa izvir Tolminke. In to je res, če to še niste pogledali, no, pa tukaj gor planina Lašca. Če to še niste pogledali, pejte si pogledati, ker je res noro. Bom dal tudi desno gor ta video, ko sem šel čez. Tole naravno sta pa zadnje dva vrhova v grebenu južnih Bohinjskih gora. Ta desen je Mahavšček, levi je Bogatin, oziroma
Eni mu pravijo tudi veliki Bogatin pa mali Bogatin. Novo razpotje, evo. Planina Razor 3 ure 45, dom na Komni pa 2 uri. In mi tle obrnemo levo. No, dobrodošli za Lepočami. Tukaj je bila pa glavna vojašnica pa ne vem, pa sploh v tem delu, mislim, da sploh v tem delu tega Alpskega zidu. Tukaj, se pravi, od Triglava pa do tamle, do Porezna, pa tudi še naprej, no, ni nikjer toliko velike vojašnice. Ampak tako, kot sem rekel že na začetku, tole še ne 30 let nazaj, mogoče kakšen let več, je streha bila še lepa, še vse je bilo v redu. Mi še babi govorila, da je bilo še vse lepo, no. Ampak enkrat streha pade, pol pade vse. Tale hrib gor je pa Montura, če se ne motim, so pa tudi ene 3 stavbe gor, tako kot na par posnetkov nazaj, no. Tole razpotje nas pa desno v smer proti Bogatinu oziroma Komni. Naravnost gremo pa proti Krnskemu jezeru oziroma koči pri Krnskih jezerih. Še malo ostankov iz časov, ko so tlele Italijani vladali. Poleti grem tlele, po mojem šele drugič, pa prvič sem šel ene 10 let nazaj, če ne več. In tako res čisto drugo je, no, pozimi. Vse belo, telih borovcev, praktično mogoče se kakšnega vidi, ampak v bistvu ne. Zdaj pa vse zelen, mislim, zaraščen, prav neverjetno, no. Pogled nazaj, tukaj z leve bi prišel tam, ko sem rekel, da je bližnjica za Krnsko jezero. Zdaj pa še 10-15 minut pa smo pri domu. Tamle je Dupelsko jezero, takole noter je koča, tukaj je pa ta planšarija, ki sem že prej posnel. Kaj naprej pa pol jezera, ne, veliko. Tukaj se pa vcep pot na Šmohor gor, ura pa pol. Tamle gor smo bili. Evo ga, pa smo prišli nazaj do koče, tamle že Ema čaka. Zdajle pa najprej po vodo, malo se umit, pa kaj pojest. Ja, nič ne bo tle s hranjenjem oziroma z malico, zato ker nimajo nič za jesti zame, oziroma imajo neko juhico, ampak juhe nam. Hotel sem kakšno joto ali pa kaj takega, ampak imajo povsod meso not, tega pa ne jem. Zdaj za dol bom šel pa po teli mulatjeri, ki je zapuščena, pa da vidim, kakšna bo. Da bom še neko novo pot spoznal, mogoče tudi še kaj posnel. Tale široka cesta se tukajle kmalu konča, ampak gre pa tlele mulatjera dol.
Pa smo nazaj na glavni poti. Zdaj smo pa že čist, po mojem še ne 10 minut dol. Lubenico stresem, ostale počakam, pa se gremo pa še kopat. Če vas pa zanima še kakšni drugi izleti tle okoli, bom pa pod videom v opisu bom dal linke, pa si poglejte. Tukaj je res noro veliko stvari. Kva pa to paše, to je pa noro. Smo ujeli še zadnje sončne žarke, zdaj pa zahladili. Evo nas vsi zbrani, ufrišani, kar novi. Kakšna tura bila za vas? Ful je lepa, ja, gor se mogoče ta muletjera malo vleče, je pa na vrhu, če greš proti Komni, pravljica, res, toliko lepo, da bi šel kar hodil po hodu. Vrhunec vsega je pa tole tle zadnji. Ja. Zame. Odlična tura, primerna res za vse. Zelo je redo, ker je skozi senca in zjutraj in popoldne je senca, sploh gozda je dost. Sprehod 2 ure pa pol do vrha in krasno, super. Mami. Lepo je bilo. Ja, videli ste, jaz sem malo podaljšal turo, tudi vrhunska, malo brez poti, rošt polhen, razgledi fantastični, ostanki iz časa prve svetovne vojne, Rapalske meje, ful res enih stvari, tako da tukaj, po mojem, da praktično vsi pridete na svoj račun tlele. Vabljeni v Trento, Lepeno in Bovški konec. Tale Tolmun. Ja, ta Tolmun pa je pa itak zmaga, tako je ima rekla, vrhunc vsega. To je to, vsi podatki bojo dol, stisnite like, lepo se imejte, radi se imejte, uživajte. Čau!